Wow, to gledam full sexy, tak mix med Harryjem Potterjem in ne vem kaj. These are the days of our love. Čakamo zdaj, da pride še Blaž, pa da se počasi spravimo v Ljubljano, ker je ura 10 do 11, ob 11 pa kao štartamo. Čisto na suhe ustnice. Sem si takrat, da ne moram nič namazati. Jaz sem drugače čisto v kostumu. Čakamo. Jej. Moramo poskrbeti še domačka, da bo ne posčuhan. Kakje bogi! Ful je bogi, ja, prasica. Mi da smo tu. Hi, Freddy. Zdaj pa čakamo še preostali del benda, ki seveda spet zamuja. Cutest. So cute. Ja. Strike a pose. Strike a pose. Smej se malo. Jaz smo mnogo vina. Prinesli smo zvočnika, ne, in smo imeli sred partija, fucking crkne. Freddy, Shrek, okej. A ja? Ful je sick. Mamma mia, let me go. Freddy, kam gremo? Jack Skellington! Oh my god, they didn't hear me. Karaoke! Kje ste ostali? Živijo, to je Diki. In tam zadnji je Brian. But we are a little bit lost. Ful je malo folka zdaj, what the fuck.
mi dve jema eno porcijo, ker pač smo pa dve ful piščanca. Tega, ja, Dunajc. Bilo še sploh. Ja, gledam, kako se imamo? Zdaj moramo čakati do 15, do 5, da gremo na karaoke in bomo peli We will rock you, yeah. A si opazila za listce? Imam ful lepi, imam te fajence. I'm the prettiest one. Which one? A si kmetuje? Ne. Okay. Mi smo zelo, ampak on pač ni, a ne? Fucking party animal, or whatever. Oh, mrzlo, oh my god. No ja, v glavnem, zdaj gremo do avta in gremo domov. Oh my god, no, no! Zdaj smo še ostali na sred avtoceste, kaj z njej zratala žena. Pa smo videli, da imajo še burek. Pa zdaj si vzela burek. Zdaj smo pa na poti domov. Kako se lepo šajnaš. Kako bo... They were super triggered. Oh my god. Yes, I'm invalid. Sam res. I'm retarded. I can say whatever I want. Ne, drugače sem Roger Taylorič, ne? Je to pa stale burek. Very good. Ano sem zdaj oddala. She's gone. Ampak rest in peace tudi mojemu glasu, zato bom zelo mogla očitno biti na fucking rehabilitaciji mojega glasa spet. Drugače pa zdaj sedim v avtu, ki se mi ne da iti gor v stanovanje. Lasuljo sem si tudi že dala dol, so I look sexy as fuck right now. Zdaj pa sem zaključil še tale vlog, bilo je full fajn, pač Makon, wow. Amazing je bilo, full sem menih ljudi videla spet. Vsako leto je več, pač res, Makon je vsako leto je boljši in vsako leto je večji in pač... Wow, zdaj sem mislim, da že eno 3. leto, se mi zdi. V glavnem, full cosplayerjev, upam, sploh ne vem, ker jaz nisem nič snemala, kamera ni bila skoraj nič v mojih rokah, tako da pač upam na
je snemalc naredil pač justice vsem cosplayerjem. Jaz sem res probala posneti čim več tekmovanja, ampak za ostale pa ne vem, bom videla, upam, da je fajn. Zdaj, kaj vse sem še kupila, mislim, da ne bom danes kazala, mislim, da bo to v jutrišnjem vlogu, ker se mi danes res ne ljubi več nič snimati. Zdaj pa sem grem še gor in umrem v posli. Hvala vsi, ko ste prišli me pozdraviti, tudi to je bilo ful cool. Sem hotela malo več pač posnet, upam, da je kaj posnetega. Ampak res vam hvala čisto vsakmu, ko je stopil do mene in se slikal z mano, cause I love you guys so much, you have no idea. Ne bom več govorila, zato ker itak sem čist brez glasa, upam, da bom jutri sploh sposobna kaj govoriti, ker pač dvomim. Lahko noč, folk. Fajn se imejte, veliko se smejte, pa se vidimo jutri. Čau. Yes, it's Christmas. Thank God it's Christmas. For one night.